Tradicionalno prvi dan v novem študijskem letu povabimo vse študente, vse bruce, da se spoznajo med sabo, da spoznajo predavatelje, inštruktorje in vse ostalo osebje šole in pa tudi da, predvsem, da spoznajo kraj, kajti študirati turizem na Bledu je privilegij, pravimo, in je prav, da študenti to slišijo in da se zavedajo, da študirajo turizem, gostinstvo, wellness v enem najlepših okolij. Koliko študentov je letos vpisanih na Višji strokovni šoli za gostinstvo in turizem na Bledu? Skupna številka je 433, to so vsi, ki so vpisani prvič, pa tudi tisti, ki so ponovno vpisani v drugi letnik. Zdaj v prvem letniku, kar je za nas vedno najbolj pomembno, koliko imamo brucev, še posebej letos, ko je najmanjša generacija in je veliko višjih šol, se je soočalo s težavami slabšega vpisa, smo mi zelo zadovoljni, ker na programu Wellness imamo vsa mesta zapolnjena, še celo nekaj več vpisanih, 52, plus 19 izrednih študentov, tako da bo vsega skupaj v prvem letniku Wellnessa kar 70 študentov. Na programu gostinstvo smo pa tudi zadovoljni, ker imamo približno enak vpis kot lani, 90 študentov je redno vpisanih, pa še nekaj izredno. Kar je pa zanimivo, mogoče na programu gostinstvo in turizem, je pa, da je letos prvič več študentov vpisanih na gostinstvo, kot sicer je tradicionalno bil vedno turizem tisti, ki je prinašal več študentov. Pa kar je še tudi zanimivo, letos prvič je razmerje fante in dekleta izenačeno. Oziroma fante je celo nekaj več kot prejšnja leta. Tako da smo res zelo zadovoljni s vpisom. Kakšne so vaše izkušnje študenti? Ja, moram reči, da zelo rad delam za študenti, no. Samo potrebno jih je motivirati, vsako leto so bolj zahtevni in moramo sigurno jim čim več nuditi. Kle na naši šoli imajo, lahko rečem, super pogoje, odvisanje pa od njih, koliko oni od nas zahtevajo. Študenti radi prisluhnijo vašim predmetom? Ja, moram reči, da predvsem ekonomika podjetja, kjer obravnavamo stroške, ne, je v bistvu zelo težek predmet, ne, in zelo se je treba potruditi, da študentom gostinstva in turizma na en tak poljuden in razumljiv način razložiš, kako pravzaprav podjetje posluje, kaj je potrebno paziti pri poslovanju. Mogoče na začetku niti ne razumejo še točno, koliko pravzaprav jim bojo te informacije koristile, vendar moram reči, da sem vedno zelo ponosna in tudi vesela, ko srečam potem že kakšnega mojega bivšega študenta, ki je podjetnik, uspešen in mi reče, a veste, če vaših predavanj takrat ne bi poslušal, pa verjetno bi bil danes že v stečaju. No, to mi je recimo ena taka zelo lepa izkušnja, se pač trudim, da na čim bolj enostaven način jim razložim, kako pravzaprav poslovanje poteka. Kakšne so vaše izkušnje v Wellnessu? Moram priznati, da glede na to, da sem tudi soavtorica tega novega izobraževalnega programa, da sem izjemno zadovoljna z prvimi diplomanti, ki so zdaj že zaposleni in seveda kreirajo svojo poslovno pot, predvsem zaradi tega, ker poudarjajo potem, ko se z njimi pogovarjamo, da so v tem času, ko so študirali na naši šoli, ob vseh interdisciplinarnih področjih, ki so jih bili deležni, tudi sami osebnostno rasli, se razvijali in seveda na ta način krepili tudi svojo osebnost, svojo čustveno inteligenco.